Resoluzia! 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 Zepavi! Resoluzia! Resoluzia! Potpora Črne hunte prizadevanju Radio Student za autonomijo. Črna hunta podpira autonomne medije, saj je širjenje vsebin na način, ki je neodvisno od finančnih in politikanskih bojev, močno sredstvo alternativnega oziroma avtonomnega delovanja. Zato je boj za alternativne, vsebinske, tehnične in organizacijske pristope v medijih izjemno pomemben. Nihče ni popoln, vendar pa je Radio Študent eden redkih medijev v našem prostoru, ki tem leži. Smo sredi obdobja, ko je še nekoliko bolj občutiti zakrknjeno kostenelost praks, ki nam izposiljujeta kapitalizem in njegova priležnica država. Tekmovanje, klientelizem in špekulacije so postale vsak dan civilne družbe. Tudi Radio Študent je nepremišljeno sprejel to igro. Ne igrajmo se je, ne bodimo del te reformistične civilne družbe. Ne lobirajmo, ne prilizujmo se, ampak odločno zahtevajmo in zazemimo to, kar potrebujemo. Kvaliteta visokega šolstva še naprej pada, sofinanciranje visokega šolstva, posebej tistega javnega, še naprej pada. Ampak, ostajam optimističen. Zakaj? Zato, ker gledam za nazaj, zdaj, ko smo gibanje, mi smo univerza, ki je to stvar izvedlo, po zasedbi filozofske fakultete in nekaj drugih večjih javnih dogodkov, v resnici priznam, smo bili toliko demotivirani in izčrpani, da se je cela stvar zaustavila. Ampak nekaj pa smo naredili. Imamo študentsko stranko Iskra, obstaja Visokošolski sindikat Slovenije, obstaja Inicijativa za demokratični socializem, obstaja Antikapitalistični blok. To, ali bomo šli v zgodovino ali ne, to ni odvisno od tega, ali mislimo, da smo že zgodovina ali še nismo. Zgodovine še ni konec, zgodovino bomo šele začeli delati. Od Ministrstva za kulturo in Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport zahtevamo dolgoročne zakonske rešitve za stabilno in ustrezno financiranje radijske ter druge kulturne produkcije Radio Študent in izobraževalnih procesov ter praktičnih usposabljanj, ki permanentno potekajo na Radio Študent. In teh ni mal, 200 nas je in vsako leto gre enih 80 skozi ta proces. Postajanje, bodočnost, prihodnost, bitje, ne bitje, jaz, ne jaz, ne pomenijo ničesar, to da obstaja nekaj, kar velja. Edina stvar, ki naj bi nekaj pomenila in da občutim to, kar hoče, izstopiti na vzočnost moje telesne bolečine. Sicer ne bomo rekli, smo že enkrat imeli večjo slišnost. Ne vem, zakaj so akteri, ki so tedaj bili na radio in ne se oni posipajo s popelom, zakaj so dali z roke. V 80-ih letih, ko sem začel delati na študenta, sem to počel zato, da bi potem, da bi se naučil dovolj, da bi lahko delal na maršu. In pa smo marš naredili, hvala Bogu, ne? Tako da od takrat je ta ideja, da se radio razširi po celi Sloveniji že, ne? Life is life! 8-9-3! Čutiš to frekvenco? Ja, čutim. Ja bi želela, da jo čutijo tudi vsi ostali po Sloveniji? Ja. Tudi vsi ostali po Sloveniji. Ja, seveda. Vidim te svoj glas. Ja, cela Slovenija. Pa ne nastičem še za mejci. Pa ne sam po vsej Sloveniji. V Evropi! Evropa! Danes ni čas za nostalgijo. Čas je za akcijo. Dragi Erešic, od poraza do končne zmage,
Kdor še nima svojega transparenta, da gre lahko tiskat ali tja, ali mu ga pa jaz znam. Priste malo bližji, pa dejte kako idejo, da boste povedali, da lahko dečenko klele nariše. Namreč od Agencije za pošto in elektronske komunikacije Republike Slovenije zahtevamo dodelitev frekvenc za reširitev slišnosti Radija Študent po celotnem ozemlju oziroma vseh univerzitetnih središčih Republike Slovenije. A smo za to? Ta radio rabi, da se ga sliši, da redimo stereo rurale eno urbano pleme. Tisto, v čemer je Radio Študent držav kritično ogledalo, je bila družbeno-politična refleksija. Ne samo novičarstvo, ker novičarstvo je najcenejša oblika filanja ljudi z informacijami, brez vsakega kančka spodbujanja lastnega razmišljanja, lastnega pogleda in tako dalje. Jaz bom citiral Brechta, radio, ki dela v dobro javnosti, to je zmeraj korak v pravo smer. Zdaj smo zbrali tam okrog 8,5 evrov. Ja, dajmo en aplavz za to, ne? Vsem tistim, ki ste... Najbolj pokosne donacije so bile tiste za 30 evrov, po moje zato, ker dobite zraven tudi tisto seksi majčko Radio Študent. In za vse tiste, ki pa bi radi to storili, bomo rekli bolj updateno in v skladu s časom, v katerem smo, pa imamo tukaj še take listke, ki jih lahko dobite tudi povsod okrog. In na številko 611 pošljete ključno besedo Študent. Vsa nadaljna navodila o tem, kaj pa morate šele izpolniti, pa dobite tudi po SMS-u. Zdi se, da so dileme med odvisnostjo pa neodvisnostjo večne in precej polemične, zato bi ta trenutek izkoristila, da odnose med Radiom Študent in vsemi klubi, glasbenimi prizorišči, DJ-ji, VJ-ji, producenti, izvajalci, bendi, pač glasbeniki, založniki, organizatorji in vami, poslušalci in obiskovalci dogodkov, da pač vse te poimenujem za soodvisne. Torej gre za soodvisne odnose, ker smo drug od drugega vendarle soodvisni. A nismo soodvisni? Smo soodvisni? Smo! Takrat, ko se nas bo nabral dovolj, vemo, da ne bo več svet samo stav na mladih, ampak se bo tudi nekam premaknil. Dober pokazatelj tega, da dajte nam res donirati denar, ne? Še bencina nam je zmanjkal klele, ampak dobro smo se priklopili še na elektriko.